Lepo pozdravljeni in dobrodošli v drugem letošnjem podkastu. Če ste dosedanje zamudili, vabljeni na YouTube kanal in seveda vabljeni, da se nanj tudi naročite. Morda pa ste v teh dneh na naših socialnih omrežjih zasledili že tudi tole. Ja, legende živijo naprej in sploh v teh časih so lahko lepa spodbuda, motivacija za gibanje in druge aktivnosti v športu, sploh pa da ostanemo optimisti. In optimist, čeprav spremlja podatke, ki niso prav optimistični, pravzaprav so zelo alarmantni, pa je verjamem tudi moj in naš današnji gost, to je profesor dr. Gregor Jurak. Lepo zdrav. Dobar dan. Gregor, ste redni profesor na Fakulteti za šport Univerze v Ljubljani, vodja raziskovalne skupine SLOFIT, član strokovnega sveta za šport vlade Republike Slovenije in član strokovnega sveta za splošno izobraževanje Republike Slovenije. Torej imate nekakšen res ogromen pregled nad dogajanjem v slovenskem športnem prostoru in predvsem vas zadevajo podatki otrok in mladine. Drži, ukvarjam se sicer z različnimi segmenti športa, še posebej pa nas zanima to, kako se bo razvijala naša mladina sled okoliščin, ki so v letošnjem letu še posebej. Zato smo tudi v okviru naše raziskovalne skupine ves čas skušali javnost informirati o naših izsledkih in več kot to skušali smo na podlagi teh bogatih podatkov podajati predloge za izboljšanje. Pri tem pa moram reči, da smo malo razočarani nad odzivom odločevalcev. Namreč podatki kažejo, da nas čakajo v bistvu težki časi za nadaljnji razvoj otrok in mladine, tako težki časi, da se sploh ne zavedamo v bistvu, kam lahko to pripelje. Če bo šlo tako naprej, bojo te generacije otrok na žalost živele manj časa kot pa njihovi starši, če ne bo resnih ukrepov. Zato res z zaskrbljenostjo spremljamo, kaj se dogaja in kakšni so odzivi. Že v osnovi smo predlagali to, da se čim hitreje odprejo šole in da se potem, ko se otroci vrnejo v šole, izvedejo ustrezni ukrepi, ki bi zagotovili kakovostno, čim bolj redno gibalno dejavnost. Med drugim smo imeli v Sloveniji zelo uspešno intervencijo zdrav življenjski slog in menimo, da je takoj potrebno ponovno uvesti. Še posebej kritični so pa dijaki. Za njih imamo zelo malo podatkov, iz tistih podatkov, ki pa jih imamo, kažejo pa resnično zaskrbljujoče stanje in to so pa v bistvu mladi ljudje, ki bodo dost kmalo tudi na trgu dela in bojo prišli na trg dela z kopico zdravstvenih težav, ki se bojo sicer kazale šele čez desetletja. Že zdaj bojo pa manj zmogljivi z vidika učne sposobnosti. Tako da želimo si, da bi nam politika mnogo bolj prisluhnala, kot je do zdaj. Prav ironično je, da so večina omejitev je bila omejitev za gibanje. Sam sem strokovnjak pa znanstvenik na področju človekovega gibanja. In ravno nas nihče nič ni vprašal, kako bo človek funkcioniral zaradi tega. To se mi zdi prav tako ironično. Se pravi, največje omejitev z področja gibanja, pa stroke in znanosti z področja človekovega gibanja, nihče nič ne vpraša. Sami ves čas podajamo predloge, kako bi prišlo do tega, da bi ljudje lahko bili gibalno dejavni, ker je to res povezan z mnogoterimi učinki, pa nažalost moram reči, da nismo uslišani. Naši predlogi so pa zelo konkretni, tudi v zdajšnjih okoliščinah. Ja, pa tako logično je, ne, da gibanje je življenje, oziroma življenje je gibanje, pa tega tisti, ki vodijo to državo, noče uslišati, ali kaj? Sam zelo preprosto je, ne?
Ja, je preprosto, kakor je tudi preprost odgovor, češ, najprej je treba ustaviti epidemijo. Ampak na to epidemijo je treba gledati mnogo bolj široko, kot zgolj na nek zdravstven problem, ker to zdaleč ni zdravstven problem, ampak je problem cele družbe in različnih segmentov in treba je gledati cel gost, ne zgolj eno drevo. Ja, vi ste že pred meseci upozorili na to, da nimamo le ene epidemije, ampak vsaj dve ne. Ja, verjetno jih je še več, ker postajajo ljudje tudi anksiozni zaradi okoliščin, ki so. V prihodnje pa je za pričakovati družbene probleme v zvezi s tem socializacijo, otrok, škripa, tako da problemov bo vsekakor velik. Seveda ne bo to zadevalo vse otroke, pa mladostnike, pa tudi odrasle, ampak samo določene skupine in bomo morali v bistvu kot družba ravno na tej točki biti tudi solidarni in tudi, bi rekel, medgeneracijsko ustrezno solidarni. Ne? Zdaj govora samo o solidarnosti do najstarejših. Ne? Jaz pa zelo pogrešam strokovno razpravo okrog solidarnosti do najmlajših oziroma do otrok. Ti so najbolj prizadeti dejansko, ne z vidika smrtnosti, ampak z vidika spremembe njihove mladosti, otroštva. Nikoli več ni stvar, da si ti maturant ali pa da si imel valeto. To so dogodki, ki se ne bojo mogli ponoviti. Ne? Enako je pri gibalnem razvoju. Ko si enkrat šel skozi fazo pospešene telesne rasti, teh zaostankov enostavno ni mogoče več nadoknaditi. In z tega vidika zamižati na obe očesi in si zatisnati ušesa, sej bomo to že kasneje uredili, tako enostavno ne gre. Čas je zamujen. Ja, čas je enostavno zamujen. In to bi se morali odločevalci res preklemansko močno v bistvu zavedati tega. In tu so na škodi več generacij otrok in tega to je pomembno večkrat poudariti, ker očitno še vedno to ni na politični agendi. In žal je v Sloveniji že nekaj časa tako, da dokler resnično neka stvar ni prezrcaljena skozi medije v politični prostor, takrat enostavno ni dovolj velikega zanimanja za to, da bi se stvari tudi politično uredile. Stroke pa se ne jemlje tako, kot bi se jo moralo. Vsekakor naše stroke, lahko rečem, da nima ustrezne teže pri odločitvah. Tudi te vse odločitve, ki so bile zdaj nedavno v zvezi z omejitvami ali pa sproščanje omejitev, ni bilo nekega konsenza na to temo, ne vemo, kdo strokovno stoji za tem, kakor tudi ne za drugimi odločitvami. Na strokovnem svetu za šport smo razpravljali o nekih možnih rešitvah, v delovni skupini strokovnega sveta, ki jo vodim, smo izoblikovali predlog, kako bi tudi nekako poskusno šport odpirali, ne vse zgolj, naenkrat, ampak ja, da bi tudi, da bi najdel ustrezne modele glede na različne športne panoge, glede na različne pojavne oblike in tako naprej, ne zgolj administrativno, recimo tako kot je 50 kvadratnih metrov na udeleženca in tako naprej, ker ne vemo sploh, od kje je ta izhodišča za 50 kvadratnih metrov glede na znanstvena spoznanja. In nišče dejansko tega niti ne razloži. Mi si želimo tu strokovno argumentirane razprave, ki temelji na dejstvih, ne na nekih predvidevanjih, tako kot je bilo rečeno, da se, naprimer, da se opaža, da se virus širi skozi šport. Tega nišče ni opazil. Tu ni nobenih dejstev vzadi, zaradi tega, ker nišče epidemiološko ne spremlja športa. Zato smo mi tudi predlagali, da se vzpostavijo takšna sledenja in to za tisti, ki so za to odgovorni, da NIJZ vzpostavi v športnih sredinah sledenje in da ugotovimo, to, ali je šport sposoben odgovorno izvajati vadbe. Menimo namreč, tudi ko smo bili udeleženci na kongresu športa za vse, da šport je sposoben tega in je pripravljen prevzeti to odgovornost in da ima kompetence, da to naredi. Ja, nekaj na pamet govoriti res nima smisla, kako se lahko virus širi skozi športne dejavnosti, če pa je bil šport ves ta čas zaprt. V večji meri ne. Ja, ampak treba je podariti, da šport se zaveda nevarnosti širjenja virusa SARS-CoV-2
in seveda ne trdi, da se ta virus ne more širiti skozi šport. Seveda, da se lahko, enako kot skozi ostale dejavnosti. Ampak v športu bi se delalo odgovorno. Tako šport je. Se vodi odgovorno. In glavno izhodišče tukaj je, če bi bili športni programi vodeni strani strokovno izobraženega oziroma visoko strokovno usposobljenega kadra, ki bi bil odgovoren tudi za uveljavljanje izhodišč, ki smo jih postavili, potem imamo manj možnosti za širjenje kot sicer. Ko se recimo ljudje skušajo sami športno rekreirati in pri tem lahko pride do nekih napačnih oziroma izhodišč, ki niso ustrezna, preblizu skupaj. Sej, v bistvu vsa stvar v zvezi z tem virusom je in komunikacije v zvezi s tem je dejansko dosti preprosta, nam je pa uspelo zelo zakomplicirati. Zdaj imamo kopico nekih navodil, iz katerih se ne razume strokovnjak, kaj šele laik. Vsakodnevno se tudi spreminjajo stvari. Mi smo predlagali model, po katerem bi enostavno skomunicirali ključna sporočila. In ta je, da se lahko vadi, vendar se mora pri tem vzdrževati ustrezna razdalja in da je treba pred in po vadbi v bistvu skrbeti za higieno rok. In če nekdo ima že mal suma, da bi lahko bil recimo kužen, da niti slučajno ne pride v vadbeno skupino. Neka osnovna izhodišča seveda, kjer se pa potem prilagaja posameznemu športu. Recimo v plavanju je pač to, da je to v okolju, kjer je že tako in tako veliko klora, ki uničuje virus, ne? In so seveda pogoji dela nekoliko drugačni kot pa pri ekipnih športih, kjer lahko prihaja do kontaktov bližnjih in tako naprej. In mislimo, da za nekim za takšnim pristopom, ki je za vse športe popolnoma identičen, da je težko regulirati športno vadbo pri vseh športih, po drugi strani menimo, da bi bilo res grozno, če bi skušal NIJZ predpisovati za vsako športno vsebino ločene neke kriterije, ampak da naj to se prepusti športni stroki na podlagi osnovnih izhodišč, ki so dana. To je nekako naše razmišljanje. Ja, najslabše pa je, da se šport zapira, ne? In tako počasi odpira. Kajti vaditi je pomembno, sploh v teh časih, skratka, vsak dan vaditi in biti pripravljen, odporen tudi na takšen ali pa morda drugačen virus, ki še pride. To je pomembno, da je človek pripravljen in s tem krepi tudi imunost. Ne? Definitivno. Po eni strani imamo ta zdravstveni vidik, se pravi, to se zelo opaža zdaj pri veliki količini otrok, mladostnikov, pa tudi odraslih, ki imajo zdaj pretežno sedeč način življenja. Že sam pri enem mladostniku, ki hodi v srednjo šolo, da je prej šel peš vsaj do šole, do javnega prevoza, pa je imel recimo gimnazic 3 ure športne vzgoje, je to pomenilo neko redno gibalno dejavnost. Zdaj so podvrženi ritmu gledanja v zaslon, in še tist, kar imajo pouk športne vzgoje nadaljavo, lahko ugotovimo, da je pretežno neučinkovit. Pa ne moramo zato kriviti športnih pedagogov ali pa staršev. No sej, danes v socialnih omrežjih sem zasledila ogromno tega, da je zdaj pa na starših, da naredijo vse. Ne morejo rešiti tega, ne? Ne, seveda, da ne. Jaz mislim, da je to prelaganje te odgovornosti na starše je popolnoma nesmiselno. Zaradi tega, ker starši imajo svoje delo, so v službah, za nekatere tudi predstavlja velik stres to, da morajo delati od doma, pa še zraven v bistvu zagotavljati recimo prehranjevanje otrokom in tako naprej in ne morajo se ukvarjati z vsemi temi stvarmi. Zato bi jaz samo izrekel vso pohvalo staršem za ta njihov trud prizadevanja, ki so. Seveda jim dajemo napotke, kaj lahko naredijo. Vemo pa, da vsak starš ima specifično situacijo okrog tega, zaradi tega je tu edina rešitev čim hitrejše odprtje šol. Seveda mi se ne zavzemamo za nepremišljeno odpiranje šol, ampak tudi iz praksi iz tujine je vidno, da so skušali šole imeti odprte čim dlje časa. Seveda pri nas je težava, da je naša epidemiološka služba zelo hitro pokleknala in zdaj imamo težavo vračanja učencev nazaj v šolo, ker ne vemo, kaj bi se lahko zgodilo. Ampak zatem, ko bomo tudi precepili
ta tvegan del populacije, to je zdravstveni delavce z starostniki, mislim, da se odpira vedno večje polje za čim hitrejšno odpiranje šol in znotraj šole spostaviti modele, po katerih je možno, tako kot je bilo prvotno mišljeno, selektivno zapirati, če se pojavi okužba, ne, in mora biti tudi v dvoizmensko izvajati pouk, če je treba zagotavljati. Smo pa mi že pred časom v bistvu tudi rekli, da bi se šola morala bolj kot na šolanje preko interneta vzpostaviti drugačen model. To pomeni, da bi to razdaljo naredili skozi učilnice na prostem, kjer bi bilo več razdalje, ne pa da v bistvu razmišljamo samo pri poučevanju preko spleta. Takšni primeri v slovenskem prostoru že so, ne, in drži. Zakaj jih ne bi bilo še več sploh v tem obdobju? Na kaj je treba pripraviti še šolski sistem, zdaj, ko se otroci vračajo nazaj v šole? Ni tako enostavno, ne? Ne, seveda, da ni enostavno, ampak mi smo spisali priporočila za razredne učiteljice, ker bojo soočene, in pa tudi za športne pedagoge, kako naj poučujejo pouk športne vzgoje, kakor tudi v bistvu naša priporočila gredo na splošno v smeri, kako naj čim hitreje potem pridemo do tega, da bomo vzpostavili ustrezno raven gibalne zmogljivosti, ki bo pripomogla tudi pri učenju drugih predmetov. Mm-hmm. Če bomo mi uspeli dvignati to zmogljivost otrok na splošno, bomo pomagali tudi pri poučevanju matematike, slovenščine, tujih jezikov naprej, ker raziskave kažejo na močno povezanost gibalne dejavnosti in pa motoričnega razvoja z kognitivnim delovanjem. Mm. Torej, ni vse zamujeno? Seveda, da ni vse zamujeno. Zamujeno je zlasti pri tistih, ki so v kritičnih obdobjih. Mm. Zamujeno je veliko za tiste, ki se ukvarjajo s tekmovalnim športom. Namreč nekdo, ki je izven trenažnega procesa v času, ko bi moral v bistvu napredovati, bo ta napredek v bistvu mnogo težje nadoknadil. Se to se tudi vidi, če se nekdo vrača po poškodbi v tem obdobju, ko je to zelo pomembno. Ja, mnogo mladih športnikov je zdaj po tej pavzi pravzaprav prenehalo športom. Ja. Saj tako so se odločili in takšne zapise prebiram. Ja, nimamo sicer natančnih podatkov iz slovenskega prostora, so nas pa mnogi športni delavci upozorili na to in tu ne gre samo za tiste, ki so resnično se dokazali tudi z tekmovanjem na višji ravni, tu gre za otroke tudi, ki so bili prej v netekmovalne športne programe vključeni. Enostavno v tem času jim je zaslonska tehnika zasedla njihov prosti čas in jih je začela bolj zanimati in se bojo odvrnali oziroma so se že odvrnali od športnih dejavnosti. Ja, kaj narediti še v šolah, recimo, da bomo dvignili to gibljivost otrok na višji nivo? Kaj je potrebno storiti? Dejali ste že šolo na prostem, omenili ste že šolo na prostem, sodelovanje športnih pedagogov pri urah, kaj še? Ja, mi smo tudi v sodelovanju z zdravstveno stroko razvili modele identifikacije otrok z zdravstvenimi težavami, ki pa niso še sistemsko urejeni v zdravstvenem sistemu, zato smo tudi apelirali, da se to čim hitreje naredi. Z pediatri skupaj smo to razvili v okviru projekta, ki ga je vodil NIJZ in znotraj katerega združujemo znanje različnih profilov, tako pediatrov, potem stroke in znanosti gibanja so tu kineziologi znotraj zdravstvenega sistema in športni pedagog znotraj šolskega sistema. Znotraj zdravstvenega sistema so še tu dietetiki, so tu fizioterapeuti, je tu medicinska sestra, tako da gre za več sektorsko obravnavo teh zdravstveno ogroženih in ravno zatem, ko se je zdaj toliko povečal tudi delež gibalno manj učinkovitih in tudi debelih otrok, je to nujno čim hitreje sistemsko vzpostaviti. To je en vidik, ki je tu pomemben. Kdaj so bili nazadnje na tem področju sistemski premiki? Že precej dolgo časa ne, to je vezan tudi na obdobne preglede, kjer je bilo veliko govora okrog tega, tudi pobude strani staršev, kako bi se naj te stvari spremenile in kot odgovor na te pobude je bil tudi ta projekt zasnovan, da bi bili zdravniki čim bolj vpeti tudi
v šolski prostor in tam, kjer imamo primere dobrih praks, se kaže, da je to v bistvu res super sodelovanje, kjer pediatri resnično dihajo za šolo, zelo dobro poznajo, kakšne so možnosti tudi potem za recimo neke korektivne vadbe, ki so v sodelovanju z šolskim in zdravstvenim prostorom. In ravno tu smo videli veliko dodane vrednosti, ne? Ker tudi šola ima nek svoj program, recimo tako imenovan RAP, razširjen program, kjer je možno umestiti to vrstne programe, tako da smo nakazali tudi, kjer je veliko prostora tudi z precej malimi sredstvi že v okviru obstoječih programov, da se lahko najde vadba za otroke z recimo z takšnimi nekimi primankljaji. Kdaj bi, po vašem mnenju, na tak način zadihal celotni slovenski prostor? Mi smo prepričani, da če bi vlada sprejela v naslednjem paketu, ker nažalost do zdaj še ni bil šport mladih, pa tudi šola ne, deležna nekih resnih sistemskih ukrepov, tudi z vidika financiranja, ne, če bi bilo deležni nekih tovrstnih ukrepov, ki smo jih tudi predlagali, ključno z programom, recimo, da bi vsak dan bili deležni kakovostne gibalne vadbe, da lahko pridemo v 4 letih na populacijski ravni, kjer smo bili recimo leta 2019, da bi bilo to možno. Če pa temu ne bo tako, je pa vprašanje, če se bomo sploh kdaj približali te ravni 2019, zato ker bojo stvari predvidevamo še naprej stagnirale. Je ogroženi v tem obdobju glede zdravja in telesne nedejavnosti niso le otroci in mladi, ampak tudi starejši, njihovi starši. In drži. Tega ne vemo, v kolikšni meri zdaj podatkov ni. Drži. In tega se tudi zavedamo, ampak lahko rečem, da smo nekako k sreči začeli z tovrstnimi razmišljanji že prej. Mi smo pridobili z enim raziskovalnim projektom sicer na ARRS sredstva, da bi preučevali povezanost oziroma napovedno veljavnost fitnessa v otroški dobi z zdravstvenimi izidi v odrasli dobi. Raziskovalni projekt se imenuje Slow Fit vse življenje. Tu znotraj tega projekta pa načrtujemo narediti tudi aplikacijo na Slow Fit ki jo imamo pri otrocih, vendar z nadgradnjo na odrasle. Gre za tako imenovano merski sklop Slow Fit odrasli, ki ga bomo letos jeseni ponudili vsem odraslim v Sloveniji. To pomeni, da bojo lahko upisali svoje rezultate športno-zgodnega kartona tudi za nazaj in izvedli nove meritve. Vse te meritve se bodo povezale, bodo dobili povratno informacijo okrog zdravstvenih tveganj, ki so povezane s tem, in tudi, kje se nahajajo znotraj populacije. In nadaljevanju jim bomo nudili še možnost spremljanja recimo svojega življenjskega sloga preko tega. Bo to tudi del dejavnosti, s katerimi se boste vključili v čas predsedovanja Slovenije svetu Evropske unije? Drži. Z ministrstvom se dogovarjamo, katere teme bi vse z vidika stroke predstavili in to je ena od stvari, ki bi jo želeli izpostaviti, kakor tudi deliti naše izkušnje na splošno z vidika spremljanja telesnega fitnessa, ker smo v tem primeru dejansko edinstveni in tudi daleč najbolj izkušeni v Evropi. V Evropi. Kdo v Evropi še poskuša slediti Slovenijo? Ja, v zadnjem času imamo nekaj posnemovalcev, tu je Madžarska z nacionalnim sistemom, je Portugalska, in pa Finska in želi si še tudi Srbija, je tudi naredila že model, tako da neki držav nas, tu smo tudi skupaj v enem projektu, kjer bomo skušali ustanoviti evropsko mrežo za to, da bomo podpirali druge države pri uveljavitvi ali pa razvoju tovrstnih sistemov in tudi to bomo v času predsedovanja EU-ja predstavili in upamo, da bo tudi kakšno od izhodišč Sveta Evrope v tej smeri, ker je to zelo aktualno in povezano z COVID epidemijo. Mi smo prvi, ki smo ugotovili ta drastičen upad in so takoj nam prisluhnali ostali, kaj to pomeni. Ostali zunaj Slovenije. Seveda, ostali zunaj Slovenije.
in si želijo čim hitreje ugotoviti stanje, zato je spremljanje telesnega fitnesa v bistvu vse posod v Evropi precej aktualna tema. Ja, znotraj Slovenije pa ne slišimo, kakšne športne strokovnjake imamo, žal. V tisti smeri, ki bi jo zdaj potrebovali, ne? Želimo si, da bi bili bolj slišani. Jaz mislim, da so mediji sicer tu odigrali zelo pozitivno vlogo. Želimo si, da bi naši predlogi pri odločevalcih padli na bolj plodna tla. Tako da ves čas si stalno prizadevamo tudi delati od spodaj navzgor, tako da je veliko naših sporočil namenjenih staršem, učiteljem. Preko naše spletne strani Slow Fitness Svet dajemo različne primere vadb, priporočil, naših razmišljanj, tako da vabim v bistvu vse, da tudi pogledajo na našo spletno stran v zvezi s tem in pa seveda vabim vse, da se vključijo v Slow Fit. S tem bojo pomagali sebi, pa tudi nam, zaradi tega, ker bomo imeli, gre pa seveda za anonimizirane podatke, s katerimi mi delamo, to je treba povedati, a ne, da imamo potem neke podatke, s katerimi lahko nagovarjamo odločevalce. No, slaba stran oziroma dobra stran te slabe plati COVID-19 je mogoče na nek način tudi to, kako v tem obdobju večkrat poudarjamo, kako pomembno je gibanje za naše zdravje, za naše počutje, za naše delovanje. To smo že nekako sprejeli kot samo po sebi umevno, ampak ni temu tako, ne. Treba je delati tudi v tej smeri, biti aktiven, biti aktiven vsak dan. Ja, kar se meni zdi zanimivo je to, da nekateri drugi mislijo, da se toliko veliko glašamo zaradi promocije naše znanosti ali pa naših dejavnosti, ne. Pa v bistvu temu sploh ni tako. Nam se sploh ni treba z tega vidika. COVID je za našo stroko, pa za našo znanost, na žalost, nam dal ogromno materije za naslednja desetletja, tako raziskovalnega kot strokovnega dela. Naš kader bo zaradi tega tudi zelo iskan. Ne, in mi ne rabimo v bistvu z tega vidika promocije. Nas enostavno skrbi za populacijo. In mi vemo, da bo šport, kineziologija, bo v prihodnje enostavno še bolj pomembna kot je zaradi okoliščin, v katere smo žal prišli. Morda ob koncu le še beseda dve o tistih željah, po kakšnih korakih naj se zdaj vsa ta zgodba odvija naprej v zvezi s prihodom otrok v šole, v zvezi s povečanjem aktivnosti športa, z odpiranjem športa. Kakšne so vaše želje konkretno? Naše želje smo izrazili skozi strokovna izhodišča. Se pravi, mi si želimo, da bi na podlagi podatkov se čim hitreje odprle šole in da bi se znotraj šol začela izvajati športna dejavnost tudi z intervencijami, da bi se šport odpiral po, tako da preizkusimo te modele in sicer, da se odpira ne samo za kakovostni, profesionalni in vrhunski šport, ker to je tudi en velik nonsens, ne, zato, ker nas more skrbeti za celo populacijo, ne, pa mi imamo dejansko šport odprt za par tisoč športnikov, oziroma lahko rečemo 2000 športnikov, kar več jih ni. Ostali pa sedimo in čakamo. Ostali pa čakamo, tako je, in tudi znotraj tega športa imamo pa največji segment seveda športa mladih, ki so zdaj tisti, ki so prikrajšani. Tako da si želimo odpiranje tega dela športa in sicer odgovornega odpiranja. Nismo predlagali konkretne predloge, kako to narediti, vendar nismo najli sogovorca, da bi se sploh lahko diskutirali o teh predlogih in da bi izmenjali strokovna, pa tudi mogoče raziskovalna stališča, ki jih imamo. Tako da si želimo dialoga z vidika odločevalcev in potem, da odločevalci tudi pojasnijo svoje odločitve na nek strokoven način. Ne, da so športni delavci, športni izvajalci zgolj soočeni ali pa šole zgolj soočeni po možnosti še iz danes na jutri, da se nekaj odpira. Ja, upam, da ta želja čim prej pade na plodna tla v korist celotni družbi slovenski. Hvala lepa, dr. Gregor Jurak, za obisk in vse te vaše besede. Hvala za vabilo.
Hvala pa tudi vam za vašo družbo. Ostanite zdravi in razgibani, poskrbite za zdrav duh v zdravem telesu ali po moje, za um na krilih srca. Srečno!